V državnem zboru se je zbralo okrog 50 protestnikov, invalidov in njihovih podpornikov, ki se zauzemajo za sistemsko rešitev osebne asistence. Prav ta asistenca bi invalidom omogočala neodvisno in samostojno življenje. Znano je, da invalidi že na ta problem dlje časa opozarjajo, a neuspešno FIHO kot krovna vladna organizacija, ki bi naj rešila to problematiko, pa denar na mesto za asistenco namerava nameniti za odkup delnic, oziroma nakup delnic. Zdaj, protestnikom so podporo izrazili tudi nekateri te politične osebnosti. Srečali smo predsednika krščanskih socialistov Andreja Magajno, pa poslanca SNS-a, prijatelja, Srečka prijatelja in Bogdana Baroviča, poslanki za res Majdo Širca in Sveto Zavokar Vražem, pa predsednik SNS Darko Krajnc sem že omenil, prav tako je bila tukaj poslanka poslanske skupine Lipa, Barbara Žganec-Tavš. Od vodstva državnega zbora zaradi zasedanja ni bilo nikogar, zato so protestniki predlog zakona, ki bi naj sistemsko uredil problematiko, poslali vrhu državnega zbora kar po mailu. Od ispred parlamenta so se protestniki odpravili proti sedežu predsednika države, kar se tudi njemu nameravajo izročiti predlog zakona. Prav tako pa naj bi slednjega poslali tudi premier Janezu Janši. Na protestu so bili prisotni tudi peščica policistov, okoli 10, to pa je bilo glavnem to.